Hola, buenas. Soy Bárbara Priegel, editora en la editorial Malinz. Esta editorial se radica en Medvode y ahora estamos aquí en Medvode, en un puente. ¿Por qué? Porque lo que procura hacer nuestra editorial es tender puentes entre la literatura o el mundo hispánico, hispano, hispanohablante y el esloveno. Así que lo que vamos a procurar hacer ahora es mostrarles algo de lo que hacemos y acercarles un poco la literatura eslovena. Así que no me queda otra que invitarles a seguir por el puente. Hola, mi nombre es Polona y formo parte del equipo de la editorial Malinz. Capaz que algunos ya me conocen porque participé en dos encuentros de la asociación Triglav de Entre Ríos y también con la editora Bárbara Priegel participamos en una entrevista que nos hicieron en Radio Paraná. Nos invitó Teresita Morales y le agradecemos nuevamente por la hermosa entrevista que nos hicieron. Y hoy quiero especialmente agradecer a Margarita Starija, quien nos invitó a organizar un evento para hablar sobre literatura infantil y juvenil eslovena, y quien también nos conectó con Adrián Štekar, quien nos dio el espacio para organizar este encuentro hoy. Estamos muy, muy felices de poder presentar a los autores eslovenos de literatura infantil y juvenil y hablar sobre los libros que ya hemos traducido o que pronto vamos a traducir a español. En la continuación van a ver el contenido de estos libros y también van a escuchar dos entrevistas. Una entrevista que hicimos con los autores, Peter Svetina, Jana Bauer y Clarisa Jovanovic, y otra entrevista que hicimos con los ilustradores, Stefan Turk, Francisco Tomšić y Joaquín Michelena. Espero que disfruten del contenido y les mando un abrazo muy, muy grande desde Eslovenia. Un saludo. Jana Bauer, 1975, es, además de editora, una reconocida escritora juvenil e infantil. Creció en Kočevje, una pequeña ciudad en el sur de Eslovenia, donde pasaba los veranos con su abuelo en el río Kolpa, en la frontera entre Eslovenia y Croacia. Su padre era un apasionado cuentacuentos, y fueron sus narraciones sobre brujas, fantasmas y contrabandistas las que despertaron su imaginación, un hecho que la marcó tanto que en la actualidad quiere compartirlo con los pequeños y grandes lectores. Es autora de 5 novelas juveniles. En su escritura destacan unos protagonistas divertidos y traviesos y unas narraciones convincentes y cautivadoras. Ha sido nominada a los premios más prestigiosos en el ámbito de la literatura infantil y juvenil en Eslovenia, obteniendo, en varias ocasiones, el reconocimiento de la Pera de Oro, otorgado en el campo de la literatura infantil. Cuando era pequeño, Peter Svetina, 1970, estaba convencido de que de mayor sería detective, pero, por casualidad, empezó a estudiar medicina, para acabar terminando en filología eslovena. Es profesor de literatura eslovena en la Universidad de Klagenfurt en Austria y uno de los mejores autores contemporáneos de la literatura eslovena. Ha firmado más de 30 títulos de cuentos y libros de poesías para pequeños y grandes lectores. Su obra destaca por mantener un fuerte vínculo con la realidad cotidiana, por los juegos de palabras y por un sentido del humor singular que ha convencido tanto a los pequeños lectores y sus padres como a los expertos en literatura. Ha sido galardonado con los premios más destacados de la literatura infantil y juvenil eslovena, incluido varias veces en la lista de los White Raven y seleccionado como candidato esloveno al Alma y al Premio Andersen, quedando en 2020 entre sus finalistas. Ha sido traducido al alemán, inglés, coreano, lituano, polaco y español. El Anillo Mágico. La cantante de ópera Lyudmila Krasins acaba de trasladarse a la ciudad de Ljubljana, donde quiere hacer nuevos amigos, amigos de verdad con los que pueda salir de excursión y charlar. Cuando un día en el mercadillo compra un anillo mágico, ocurre un milagro. Y, como es bastante frecuente en el caso de los milagros, al principio Lyudmila no lo interpreta como tal, sino como una auténtica estafa.
un cuento sincero y humorístico sobre la búsqueda de la amistad verdadera que nos enseña que los milagros suceden. Solo hace falta reconocerlos. Los protagonistas de Los sabios hipopótamos, Huberto y Marcelo, se sientan a la sombra de un plátano, arrojan al agua bolitas de barro, conversan con la elefanta Carmela o la jirafa Tanami y se hacen preguntas importantes. ¿Cómo hacer un ramo de rimas? ¿Cómo de ancho es el verano? ¿Quién es fundamental en este mundo? ¿Por qué leer un libro más liviano? ¿Cuánto tiempo dura un chaparrón? ¿Cómo contar pingüinos? La repartidora de pan. En Donostia vivía un chico al que todos llamaban Jan. Cuando aún vivía con su abuela, ella iba con él a ver las olas que se acercaban a la ciudad desde el mar abierto. Estas no eran pequeñas olas, rizos espumosos. No, eran olas que alcanzaban una altura de 3, 4, 5, a veces incluso 8 metros, y rompían contra la arena de la orilla, frente a la ciudad. Clarisa Jovanovic nació en Ptuj y es profesora de francés y licenciada en literatura comparada. Traduce principalmente del griego, pero también del serbio, croata, macedonio, italiano y francés. Ha publicado 3 libros de poesía. En 2007 publicó el poemario Zgiban Prekmure, que al año siguiente fue nominado al mejor debut. Su poemario Ignana fue nominado a Veronikinina Nagrada, el premio literario otorgado a la mejor colección de poemas del año. También interpreta poemas ambientados en la música y las canciones populares. Nikolai el gimnasta es el primer álbum ilustrado de Clarisa Jovanovic. Cuenta la historia de un gimnasta que ve a un ladrón mientras hace ejercicio en el parque. La escena lo enoja tanto que decide atraparlo. El ladrón roba el cascabel de un bebé y, en otra ocasión, una lupa de una anciana que visita el parque. El tercer intento criminal consecutivo del ladrón consiste en intentar robar el mantel que un pobre hombre pone sobre su mesa los domingos para embellecerla. Esta vez, Nikolai lo atrapará y recuperará todos los objetos robados. Nikolai el gimnasta está escrito en verso, de una manera humorística y muy hábil. Si bien plantea la cuestión ética de si robar es aceptable o no, lo hace sin moralizar. Patricia Persolia es de Primorska, de la región de Goriska Berda, y trabaja como logopeda. Es autora de muchas historias para niños y jóvenes. Comenzó a publicar historias en revistas para niños y escribió una serie de cuentos infantiles para la Radio Nacional Eslovena. En 2013 fue nominada al premio Veronikina Nagrada, el premio literario otorgado a la mejor colección de poemas del año, con su primer libro de poesía, Gospodinsky Blues. Su álbum, Solo 5 minutos más, trata de responder a una pregunta muy difícil. ¿Por qué algunos padres no cuidan de sus hijos? ¿Por qué los abandonan? Un niño que creció sin padre plantea esta cuestión completamente sin reproches, incluso con comprensión y calidez. La pregunta está dirigida no solo a los padres, sino a todos nosotros. Stefan Turk se graduó en Historia del Arte en la Universidad de Trieste y estudió pintura con un reconocido pintor y educador de Trieste, el profesor Nino Perisi. Es pintor, ilustrador y profesor de Bellas Artes. Trabaja como mentor en varios campamentos de artistas infantiles y dirige talleres de arte para niños. Publica regularmente sus ilustraciones en la revista Galep y ha colaborado con Tzitziban y Mauritza. Francisco Tomšić nació en Uruguay como descendiente de eslovenos. Trabaja desde el año 2000 en la creación de muestras, publicaciones, obras escénicas, plataformas colectivas, modelos no disciplinarios de investigación y dispositivos pedagógicos, operando con diversos medios, lenguajes e idiomas. Sus obras han sido exhibidas y publicadas internacionalmente, incluyendo la Séptima Bienal del Mercosur, Brasil, 2009, y premiadas en numerosas ocasiones, incluyendo el Premio Nacional de Literatura, 2012, y la Beca FEFCA para Jóvenes Artistas, 2013, del Ministerio de Educación y Cultura de Uruguay, además de diversas becas y programas para las artes públicas y privadas en Europa y América. Sus trabajos se caracterizan por la atención prestada a las condiciones materiales de producción en el tiempo y lugar en que ocurren, y la urgencia por producir diálogos críticos entre imágenes del pasado, nociones del presente y modelos activos de futuro. Joaquín Michelena nació en el País Vasco, en Donostia, y estudió pintura en Bilbao. Trabajó como profesor durante 10 años y comenzó a ilustrar durante ese tiempo. Vive y trabaja en Alemania desde 1995. Ha colaborado con grandes editoriales españolas y otras internacionales, no solo como ilustrador, sino también como autor.
ha recibido varios premios por su trabajo y los lectores eslovenos pronto lo conocerán como el ilustrador de un libro ilustrado cuyo texto ha sido escrito por Peter Svetina. Polona Loušin es ilustradora y pintora. Ha ilustrado numerosos libros de imágenes y libros de texto y colabora regularmente con las revistas infantiles eslovenas más importantes, como Smajček, Cicido, Ciciban y Kekec. Vive y trabaja en Ljubljana, pero debido a sus exposiciones en el extranjero, viaja a menudo y colabora con importantes editoriales como Pan Macmillan, Penguin Books y Templar Publishing. Paisajes de la literatura eslovena actual es un proyecto de promoción de la literatura eslovena actual en el extranjero, especialmente entre los hispanohablantes. Por ahora, estos paisajes abarcan una presentación de la literatura eslovena actual y la poesía, narrativa y literatura infantil y juvenil actuales. Hemos incluido autores tan reconocidos como Deša Muck, Andrei Rosman Roza, Evald Flisar y muchos otros. Si desean recibir el folleto en formato PDF, escríbanos a info@malink.si. Les invitamos a escuchar unas entrevistas con los autores e ilustradores que hemos presentado hoy. Estamos seguros de que leyendo sus libros y escuchando las charlas pasarán el tiempo en buena compañía, como en el libro Los sabios hipopótamos de Peter Svetina. Huberto y Marcelo estaban sentados bajo el plátano. Las mosquitas revoloteaban alrededor, iban de una nariz a la otra y subían a las orejas. Y cada una tenía su nombre. A la noche, cuando cedió el calor, las mosquitas se fueron y Huberto y Marcelo fueron a remojarse al arroyo. «Hoy hemos tenido compañía», dijo Marcelo. «Sí», le contestó Huberto, «no todos tienen esa suerte». «¡Que disfruten!» Lepo pozdravljeni, danes se bomo o otroški in mladinski literaturi pogovarjala z dvema odličnima avtorjema, pisateljico Jano Bauer in pisateljem Petrom Svetina. Pogovarjali se bomo o njunih knjigah, ki so izšle oziroma še bodo izšle v španščini. Dober večer obema. Dober večer. Dober večer. Zahvaljujem se vama, da ste si vzela čas za ta pogovor, ki bo Slovencem v Argentini dal možnost, da vajo bolje spoznajo oziroma, da vajo lahko sploh spoznajo tisti, ki vajo še ne poznajo in zagotovo jim bosta tudi odstrla tančice oziroma nov pogled na otroško in mladinsko književnost in vajno ustvarjanje. Bomo začeli kar z vašimi začetki. Jana, si se namerno odločila za pisanje otroških knjig ali je šlo bolj za spontano odločitev? Mislim, da je pravzaprav šlo za eno tako spontano odločitev. Mojo prvo zgodbo so objavili na Radio Slovenija, Lahko noč otroci. Takrat sem, mislim, da ali ravno končala osnovno šolo ali bila že v srednji. In potem je moj oče bil tako navdušen na to zgodbo, da takrat so bili še te kasetofoni pa kasete, da jo je posnel in vsak obisk, ki je prišel k nam, je to zgodbo poslušal. In to je bila taka domača slava in od takrat naprej, to pa očitno je nekaj zelo dobrega, če vsi morajo potem, vsak obisk mora slišati to zgodbico. Ne? Ampak mislim, da je to pravzaprav tako nekako naravno ratalo, tudi jaz sem oboževalka, strastna bralka mladinske literature. Preberem tudi seveda kakšen dober roman za odrasle, ampak med knjigami, ki jih imam ob nočni omarici na vrhu, so zmeraj mladinske knjige. Odlično. Kaj pa Peter? Kako si začel? Pri nas doma je oče in mama sta oba novinarja bila v službi in smo bili zasuti s knjigami. Mamičina kolegica v službi je bila Ela Peroci, znana pisateljica otroške literature. Očetov kolega je bil pa Jože Snoj, ki je tudi za otroke zelo velik pisal in smo, skratka, z bratom sva bila njunih knjig deležna ves čas. In ne vem, ko sem začel pisati, sem zelo pozno začel pravzaprav kot študent.
nisem premišljeval nič. Sem zmeraj imel občutek, da pač, če pišem, pišem za otroke, za mladino. Pa ni bilo nič povezano, ne z otroki, ki bi jih jaz smel, ali kaj, ampak enostavno, verjetno ta otroška... Rekel, zasutost s knjigami in zelo enega tima, ka avtorci in avtorjo, ki sta bila pravzaprav domača prijatelja. O čem pa govorijo vajne knjige, ki so, oziroma v Petrovem primeru, ki je nas še čaka na prevod v španščino. Jana, kako je s tvojimi knjigami? O čem govorijo, kakšne tematike odpirajo? V španščini je išla predvsem, sta išla oba dela Groznovilce. Tako da Groznovilce je pravzaprav ena taka atipična vila, ki jo v Hudo hosto prinese čajnik z balonom na vroč zrak. In sicer iz tega njenega groznovilčega gnezda jo je pregnala prababica, ker je groznovilca razbila eno šalco za kavo. In zdaj, če bi vprašali ježa, ne, bi on seveda rekel, da groznovilce nikakor ne smete vzeti k sebi, ne. Ker ona razgraja, kali mir, govili, preklinja in kar je najboljše, je to, da če vidi ježa, se z njim počeše. Tako da, ampak se mogoče lahko v zagovor tej svoji groznovilci povem, da ima tudi lastnosti, o katerih velja razmisliti. Naprimer, zelo je praktična in vedno je pripravljena poiskati rešitev. Rada se zabava in zna pripraviti še tako čemernega bobra do tega, da zgradi jez in potem se v tem jezu lahko sredi najhujše vročine kopa cela Huda hosta, se pravi vse, za vse živali je dovolj prostora. Meni je mogoče všeč zato, ker je pogumna in srčna in ker zna razmišljati svojo glavo. In potem, kar se izkaže mogoče v drugem delu, da je vedno pripravljena tudi stisniti pesti oziroma lahko tudi stisne pesti, če hoče kaka požrešna veverica z rdečim klobukom živalim požret, naprimer, so hrano za zimo. No, skratka, ta groznovilca potem v Hudi hosti ostane, se spoprijatelji z živalmi in ko prispe pismo njene prababice, v katerem ji dovoljuje, da se vrne nazaj domov, so vse te živali strašno potrte in še najbolj potrt pa je tisti, ki je na začetku bil najbolj proti in to je jež. Po mogoče čist na hitro en tak kratek oriz groznovilce. Ja, zelo zanimivi sta obe tvoji knjigi. Kaj pa, Peter, o čem govorijo tvoje knjige oziroma tri, ki so že prevedene v španščino, pa ena, ki še čaka na to? Jaz bi najprej samo še povedal o tej groznovilci, da je, tako bi rekel, to ena taka oseba, pa obe knjigi sta tudi taki, da pravzaprav na začetku imaš občutek, da ki gre neskončno na živce nekdo, ne? Ampak to je tako kot s človekom, ko ga srečaš in ti gre na živce in ga ne moreš pravzaprav nikakor, ne, se z njim sprijazniti. Če ga pa ni, pa vidiš, da ti neskončno manjka in da ga pogrešaš in da pravzaprav je zelo dober prijatelj, ne, da te stvari pravzaprav zelo dobro funkcionirajo. To pa zato, ker se čist popolnoma nič ne pretvarja. Ne. Tak je, kak je in potem vidiš, da je pravzaprav s takimi ljudmi zelo enostavno. In prav tako je groznovilca. To je mene navdušuje zmeri, ko bi eno ali drugo. Eko, tako zdaj o Janini knjigi. Moje knjige, dve sta prevedeni v španščino že, ena pa še čaka. Ena je Čudežni prstan. To je zgodba o neki zelo osamljeni operni pevki, ki si hoče potem pomagati na ta način dobiti prijatelje, da gre na bolši trg, se pravi na en trg, kjer prodajajo to stare stvari, rabljene in antikvarne in si potem tam kupi en čudežni prstan, ki uresničuje, izpolnjuje želje, potem ji ta prstan pade na tla, ga začne loviti, pomagajo ji številni ljudje, na koncu potem tak cel krog naredi ta prstan, vse več ljudi je za njo in ta prstan potem pade na koncu v vodo, ne. In se zdi, da je pravzaprav vse skupaj pogorelo, da je, ne, vse propadlo, se potem na koncu izkaže ravno obratno. Ampak ne bom govoril zdaj o koncu, če bo kdo bral slučajno. Ja, moramo pustiti odprt konec, ja.
Druga knjiga je pravzaprav zbirka več zgodb po dveh nilskih konjih, ki se zelo veliko pogovarjata, zelo veliko vprašanj si postavita, iščeta potem ene take svoje vrstne odgovore ali pa rešitve, kdaj je kakšno rešitev, do kakšne rešitve prijeta ne, da bi hotela. Ne. Se mi zdi ena taka pravzaprav en svet, kjer se živali pojavljajo, kjer je izpostavljeno pravzaprav poslušanje pa pogovarjanje, pa to, da imajo čas drug za drugega. In tretja knjiga, ki je pa zdaj v pripravi, pa ne vem zdaj, kdaj bo prevedena, kdaj bo išla, je pa Raznašalka kruha. To pa je zgodba o eni deklici, ki pomaga v pekarni doma staršem raznašati kruh. Potem umre mama, pomaga očetu, se spozna se pa z enim fantom, ki se prav se zbližata, sta si simpatična in zgodba se potem nadaljuje na tak način, da imata se poročita, imata otroka in se potem ta zgodba o raznašanju kruha, ki je lahko tudi zelo metaforična, potem nadaljuje. Super, no zdaj, ker ste že tako lepo predstavila vajne knjige, bi jo prosila, da prebereta še najljubši odlomek, kratek odlomek oziroma delček iz ene od teh knjig, o katerih sta govorila. Najprej Karjana. Ker so moje zgodbe nekoliko daljše, bom res prebrala sem en kratek odlomek. In sicer, ko Groznovilca pride, bom sem na kratko začetek povem, ko Groznovilca pride v hudo hosto, gre takoj po noči skakati po lužah, ker pač ona zelo rada skače po lužah. In tam zagleda en napis, se pravi napis, ki svari, čarobna mivka, pojdi raje stran. In seveda Groznovilca ne bila Groznovilca, če ne bi takoj v tist tolmun skočila in si v žepe nabasala te čarobne mivke. Potem pa, kot da to še ne bi bilo dovolj, jo razdeli še živalim in se seveda mirno zlaže ježu, da če bo z njo po psu hruško, se bo ta odebelila oziroma namnožila in enako pove potem tudi beverici in polku. In seveda, vsi trije si takoj s to mivko posujejo, polk si jo natreje v kožuh, da bomo bolj gosto dlako. Jež posuje, se pravi, hruško in veverica lešnike. Ne? In potem, kaj se zgodi, ker to je pač ta čarobna mivka, moram povedati, da to resnično obstaja in sicer v kraju od kodar je moj oče, je res taka jama, kjer legenda pravi, da se je kopal hudič in je pustil to črno mivko. Ne? In ko so to črno mivko potem za razne namene zlorabili, so se zgodile zelo, zelo čudne stvari. Ne? In tako pa tudi potem pri Groznovilcu. Potem naenkrat priteče mimo veverica. Gorje je kričala, konec sveta se bliža, moji lešniki so podivjali, požreti me hočejo. In res, cela četa lešnikov je skakala za veverico. Sovi, še manj medvedu, nikakor ni bilo jasno, kako je kaj takega mogoče. Toda veverici je bilo treba pomagati. Pasti se je domislila sova. Veverico so pred njenimi lastnimi lešniki rešili s pastmi, ki jih je izkopal polh. Vsi do zadnjega so se ujeli vanje. Veverica je hlipala, vidno pretresena. Sova in medved sta jo ravno za sebe pomirila, ko se je spet začela. Tokrat zježem. Tvoji luknji je tulil in ni hotel ven. Zdaj, no, ješ, ne bodi taka reva, ga je budril medved. Pridi ven. Ješ pa ne in ne. Končno je toliko popustil in odprl okno. Medved in sova sta imela kaj videti. Vse njegove budice so se spremenile v marjetice. Čist na kratko. Super, hvala. No, zdaj pa še k Petru. Ne vem, katero knjigo si izbral. Izbral sem Modrost nilskih konjev, o teh dveh nilskih konjih. In sicer tukaj neki misli Pitona filozofa. Tudi en ta Piton se pojavlja in to so njegove misli. Oblak pride pa gre. Ne sikajo samo kače. Kdor otresa gobec, slino poškropi tudi lasten kožuh.
besede so kot prodniki, niso vsi enako obli, niso vsi enako veliki, niso vsi enako beli. Veliko dežja za majhne luže. Ob slona se ne moreš spotakniti, v slona se lahko samo zaletiš. In še zadnji, pingvinov je vedno več, kot si misliš. To je res in pingvini imajo kar pomembno vlogo, ne? V tej zgodbi. Ja, pingvini imajo zlasti en. Zlasti en, tako. No, zdaj pa od odlomkov k prevodu. Jezik otroške literature je namreč poln prenesenih pomenov, izmišljenih besed, besednih iger. Kaj pa se z njimi dogaja v prevodu? Bi lahko izpostavila midva kot avtorja kakšen konkreten primer jezikovne zagate, s katero so se soočili vaši prevajalci oziroma prevajalke? Jana, kako si ti to doživljala? Ja, Groznovica je bila kar zalogaj, ker je Skovanka, nisem se izmislila jaz, izmislil se je moj sin pred 2 leti in pol. Jaz sem jo potem samo pogooglala in sem videla, da pač nikjer ni nič nobenega zapisa o njej in potem sem napisala zgodbe. Moram reči, da nam avtorjem je veliko lažje kot prevajalcem, ker mi si potem, če kaj v zgodbi ne sede, mirno vržemo ven in si ne belimo glave, kako bomo zdaj to rešili. Medtem ko prevajalci pa seveda morajo najti nek morajo treti te orehe, ne, se je mogoče Peter, ki tudi prevajaš, veš, kako je s tem, je pa najbrž tudi tako, da si potem zelo zadovoljen, ker streš en tak orah. Ne. Ne vem, recimo, pripovedovala mi je prevajalka v polščino, bili sta dve, prvi del je prevedla ena, drugi del druga in v prvem delu, naprimer, je uporabila, se pravi, postal polhica, ker je tudi problem pri živalih, ker imajo različne spole v različnih jezikih. Ne? Potem pa v drugem delu se pa v bistvu ješ in napade oziroma se stepa s polhom. In potem nekako to ni šlo več čist dobro skup, ker zdaj pa ješ polhico napado. Ne? Tako da, in je rekel, zdaj pa bom jaz tle. Ne? Pa pa mislim, da je vse spremenila stet nazaj ta druga prevajalka v polha, tako da je originalno potem bil polh. Potem recimo prevodu v nemščino je urednica pisala, da ker v enem mestu je pač vojska tista, ki katere skladišče poplavi in potem te paketi priplujejo v hudo hosto in se z njimi živali zabavajo, da to vendar le ne gre, da bi imeli vojsko, ne, ker v Nemčiji ima pa vojska vse eno drugo težo, ko mogoče pri nas, ko je še v kakih naravnih nesrečah pomagala, tako da so potem to vojsko recimo spremenili v verigo trgovinic in je potem tisto skladišče poplavilo. Se je sam tekst s tem ni nič zgubil, ampak tako, mislim, da tudi veliko je tudi v kakšno jezikovno, kulturno okolje se zdaj ta tekst prenaša. Ne? Uh-huh. Tle pride do kakih sprememb. No, se tudi v španščini ima Groznovilca zelo domiselno ime Adi Terrible, ki je tudi seveda izmišljena beseda. Kaj pa pri tebi, Peter? Kaj se je dogajalo s prevodi tvojih knjig? Ja, Jana prej rekla, jaz tudi kakšne stvari seveda prevajam. Moram pa reči, da največ veselja povzročijo prav take prevajalske se pravi, stvari, s katerimi se moraš ukvarjati. Ne, jo nosiš sabo na sprehode, na avtobus, ne vem kamorkoli in potem pride rešitu nenadoma, vstaviš avto, zapeleš kraj ceste, pišeš listke in tako da ne bo ušlo. To so pravzaprav poslastice za prevajalce. Tu zdaj jaz s prevajalkami nisem nič kaj posebej, tako bi rekel, govoril ali pa niso kaj posebej sprašvale za kakšne stvari, a ne. Si pa mislim, da je vsaj, kolikor sem bral špansko, kolikor razumem, a ne, kakšne stvari sta seveda v Nilskih konjih, kakšne rime se pojavijo, a ne. Pa je bilo treba seveda potem prirejati nekoliko besedilo, a ne. Zato, ker zdaj tista rima, ki se pojavi v slovenščini, ima drugačen pomen in to za zgodbo naprej je pomembno ali pa pelje. Tako da nekaj tega dela je bilo, no, upam, da je bilo nekaj poslastic, vsaj zdi se, no, da jih je bilo za prevest.
Ja, zagotovo. Kako zdaj smo govorili o prevodih, po drugi strani pa ilustracije govorijo en univerzalen jezik. Pred kratkim sem se tudi pogovarjala z ilustratorji, ki so povedali, kako oni gledajo na vlogo ilustracij v otroških knjigah. Zdaj me pa zanima z perspektive vaju, ki sta avtorja, kakšno vlogo jim pripisujeta v svojih knjigah, kako vplivajo tudi na otrokovo dojemanje besedila. Jana. Ja, meni se zdi ilustrator res izredno pomemben. Mogoče še toliko bolj, ker v sodobnosti delam tudi kot urednica. In se mi tudi dogaja, da mi kak tekst leži, ne moj, tudi katerega drugega avtorja, kar nekaj časa predalo, ker se ne moram odločiti, kaj za enega ilustratorja bi izbrali. Ne? Ker se mi zdi to res, s tem, ko zberaš ilustracije, ki veš, približno kake bojo, že res potem nekako zabetoniraš ta tekst. Ne? In če to ni dobro narejeno, je škoda. Ne? Škoda za tekst in škoda za ilustracije. Tako da to se mi zdi izredno pomembno, se mi zdi pa zanimivo, da veliko krat ilustratorji, s katerimi sodelujem, ne želijo, da avtor vidi ilustracije, preden so končane. Ker kar tudi na nek način razumem, ker je potem nekako preveč mnen. Ne? In vsak, ko se tudi pri bralcih, kot če bi smo tekst brali, si že neke slike predstavljaš. In se mi zdi, da ker so tudi te ilustratorji, s katerimi so tudi res vrhunski, da je prav, da jim pustimo ta njihov svet in da sami to zgodbo pripeljajo nekako do konca, dobro, če bi bilo nekaj, ne vem, kako hodo na robe, že vidiš to urednik. Tako da dejansko ilustrator avtorja potem več ne rabi, ampak je pa pomembno, kateremu tekstu daš katerega ilustratorja, to se mi zdi zelo pomembno. Kako pa se ti zdi, da vplivajo na otrokovo dojemanje besedila? Se ti zdijo, da imajo veliko vlogo pri tem, kako otroci berejo tekst? Ja, gotovo. Jaz mislim, da sploh pri manjših, ki se jim še bere, ne, so zelo pozorni na ilustracije, pa tudi pri velikih. Seveda ti neke podobe potem uklešaš v knjigo in s temi podobami potem v bistvu dojemoš tudi besedilo. Jaz si to tako predstavljam, no, tudi pri otrocih je enako. Kaj pa, Peter, na kakšen način sodeluješ z ilustratorji? Si v tesnem stiku z njimi in pustiš, da opravijo svoje delo in ilustracije pogledaš šele na koncu, ko so že končane, tako kot je rekla Jana? Najrajš, pravzaprav, jaz s svojim tekstom nimam več opravka, ko sem ga enkrat oddal. Pa zdaj, ali se ilustrira, ali se za lutke dela, razen če tam je pač drugače, mora še dramatizacijo delati. Ampak pravzaprav, ko dam iz rok, sem najbolj zadovoljen, če potem, če je seveda kdo ima za vprašati ilustrator, kakšno vprašanje, seveda se potem pomeniš. Imam zmeri seveda predstave v glavi, kako bi kaj jaz naredil, seveda ne znam, pa tudi ne bi, ne? Ker se mi zdi, da če ena znaš, ni nujno, da vse znaš. Sem pa se zmeri strašno radoveden, kaj potem iz tistega pride. Ne? To me strašno, strašno, bi rekel, zabava in potem sem, bi rekel, to svojo recepcijo lastne zgodbe ali pa poezije potem začnem uravnavati po ilustracijah, ki so nastale. To se mi zmeri zgodi. Jaz imam eno predstavo in potem vidim ilustracijo in potem se zdaj ta predstava o lastnem tekstu se potem obrne. Ne? In to se mi zdi krasno pri tem sodelovanju med ilustratorjem pa avtorjem. Se mi pa zdi zelo pomembno ne samo ilustracija, zdaj pri majhnih otrokih je zdaj tudi količina ilustracije pomembna, pa količina teksta, če je preveč teksta na stran, so nestrpni, pa bi že obračal. Ne? Ampak se mi zdi pomembno, kako je oblikovana knjiga. Zdaj, kako jo ti v roke primeš, koliko je težka, ali so mat platnice, ali so glanc platnice, koliko so listi debeli. Ne? Vse te stvari, ker je tam tudi otip, pa von pravzaprav pri knjigi, se mi zdi to tudi bistvena zadeva. In imam občutek, da samo tekst, ko se reče, pa potem se nagradi avtorja ali pa avtorca teksta, imam občutek, da pravzaprav so te stvari nekoliko nepoštene, zato ker ta knjiga funkcionira kot celota.
ta tekst funkcionira samo zaradi take knjigi. Ne, sam po sebi bi čist drugače funkcioniral tekst. Se spomnim enih pravljic, recimo Karla Čapka, ki so v slovenščini išle, krasne pravljice, ampak sem jih potem lahko bral šele po, bi rekel, 26. 30. letu, zato ker so bile take, za moj občutek otroški, tok mali ilustracij in tako so bile čudne, da enostavno te knjige nisem sploh v roke vzel. Ne, pa potem vidiš, kaj lahko ilustracija naredi, ali pa oblikovanje knjige. No, zdaj smo zašli že malo bolj v odraslo dobo, ko si to omenil. Jana, kaj se ti zdi, da lahko v otroški mladinski literaturi najde odrasli? Sama si omenila, da rada bereš sploh mladinske romane, na primer. Ja, sicer ne vem, nekje sem prebrala, da 55% otroških oziroma mladinskih knjig kupijo in berajo odrasli. Se pravi, da so v bistvu odrasli en velik delež bralcev otroške in mladinske literature. Zakaj to tako ne vem? Jaz lahko recimo pri sebi, po sebi sklepam, da je to, mislim, v mojem primeru recimo ne gre za neko nostalgijo po otroštvu, ampak zmeri nekako zmeri me fascinirajo te bogati, čudežni svetovi. Ne? Tukaj se da prestopati meje. Medtem ko v odrasli literaturi malo manj, se pravi v romanih za odrasli malo manj, ne? Zelo blizu mi je recimo nonsens. Ne? Se mi zdi, da nonsens res omogoča eno razmišljanje out of the box. Ne? Moraš tako razmišljati. Ne? Hkrati je pa to vendarle nek oddaljeni odmev človeške družbe, ki je mogoče zastopana z raznimi elementi simbolnega sveta. Ne? Tako da jaz pravzaprav težko rečem, zakaj se to zgodi, pa če eni preprosto smo se zaljubili v mladinsko otroško literaturo in ji sledimo, ne? In jo tudi pač imamo svoje avtorje, ki jim sledimo in in bo tako tudi ostalo. Bo tako tudi ostalo, gotovo, ja. Kaj pa ti, Peter, kako ti vidiš dojemanje odraslih? Kako misliš, da odrasli dojemajo otroško in mladinsko literaturo? Zdaj, po moje, če je dobra, ta literatura je itak tako narejena, da jo lahko berejo v različnih starostih. Se pravi, kot otrok bo nekaj prepoznal, kot najstnik nekaj, zdaj, če bo kot odrasel, bo pa spet nekaj drugega prepoznal. Zato, ker imamo občutek, da avtorice pa avtori, ki se s tem zares ukvarjajo, mislim, da pišejo zares za otroke, ne zdaj zaradi, ne vem, prestiža ali pa zaslužka ali pač, skratka, da se jim zdi, da, ali pa da morajo pisati za otroke, da pravzaprav pišejo iz sebe, pa ne pišejo čisto samo za otroke, ne, ampak pišejo za nekoga, ki bo to bral, ki je po svetu, kakršen je njihov, njim podoben. Imam občutek, da se tam noter potem lahko odrasli seveda tudi prepozna. Se mi pa meni zdi zmeraj ta svet otroški tako zelo igriv, tako zelo nezbleferan, ne, da me zmeraj znova navdušuje. In te svetovi, ki jih prestopaš mirno, z levo, desno nogo, z vsako roko se v svojem istočasno. Ne, to je v poeziji za odrasle to gre, v prozi za odrasle gre pa to malo manj. Ne. Mislim, ta literatura za otroke, za nekoga, ki piše, seveda je tudi literatura za odrasle, ampak to so ko en akumulator, ne, se preklopaš na Džanja Rodarja ali pa nekaj, pa pač neke stvari bereš, kar vsake toliko časa vzameš in se spočiješ. No, zdaj, da še malo naslovimo naše občinstvo. Ste v stiku s Slovenci po svetu? Kakšne po vajnih opažanjih recepcija slovenske književnosti nasploh, potem pa še otroške in mladinske književnosti med njimi. Se vam zdi, da je bolj v spredju, se pravi, klasika slovenske literature ali po vajnih izkušnjah poznajo tudi sodobno slovensko književnost? Jana? Ja, mi smo pred leti imeli kar nekaj turnej, predvsem v Ameriki. Slovenska ženska zveza je potem vabila mladinske avtorje in nastala je celo ideja, da bi
izdajali dvojezične knjige, spominčice, ker potomci, se pravi, njihovi potomci niso več govorili ali brali slovensko in potem so te serije teh knjig imela hkrati tudi angleški prevod, tako da so pravzaprav lahko brali, sploh lahko brali. Moram reči, da kolikor sem jaz z njimi v stik prihajala, niso poznali, sploh niso kaj dost poznali, mogoče res take klasike, da so še vedeli, ampak ta mlajša generacija pa ne, ker ta mlajša generacija se je tudi pravzaprav tega slovenstva malo že oddaljevala, ne, in mogoče ena taka anekdota, ko smo bili v Ameriki in je potem me od ene Slovenke, spravi potomke Slovencev, hči, majhna, stara 5 let, me je tako ogledala in potem me vprašala, a ti si te obleke tukaj kupila v Ameriki? Sem rekla, ne. Reče, a tako ti hodiš oblečena v Sloveniji? Ja, a ne hodiš oblečena v narodno? Ne. Mislim, ker oni so to slovenstvo poznali samo po slovenskem dnevu in ko je bil slovenski dan, so se vsi mogli obleči v narodne noše in ta punčka je v bistvu to sovražila, zaradi tega, ker je bilo takrat vroče in je mogla v tej narodni noši hoditi cel dan in potem je rekla mama, da takrat nikoli niti hotla ni slišala, da bi šla v Slovenijo potem še, in niso vedeli zakaj in potem še, ko je slišala v Sloveniji, ne hodimo v narodnih nošah, si je pa rekla, da bi pa rada šla pogledati Slovenijo, ne, ker si je predstavila. Še dobro, da si prišla potem. Tako da že to je tako zelo ena oddaljena predstava, kje je potem šele literatura, ne. Se mi zdi, da je tle mogoče en kratek stik. Vendarle. Kaj pa, Peter, si v stiku s Slovenci po svetu, oziroma mogoče tudi skupnosti v Argentini? Zdaj, prav skupnost v Argentini posebej ne, pa z temi ameriškimi, se pravi Slovenci, ki so v Ameriki ali pa potomci, sem bil pa če enkrat na eni turneji, sem pa zelo veliko v stiku z Slovenci, ki so v zamejstvu, se pravi z koroškimi Slovenci, pa Slovenci tle na Tržaškem, Goriškem, v Italiji, to zato, ker pač predavam na Koroškem v Avstriji. Imam tam občutek, se pravi, situacija seveda ni enaka. Tu je, sta državi seveda sosedi, ta razlika geografska je bistveno manjša in vse tako naprej, ampak imam tudi občutek, se pravi, da največ tega pretoka v eno in drugo smer je pri Slovencih, ki živijo v Italiji. Potem ta skupnost Slovencev, pa manjšina slovenska v Avstriji, že na drugačen način to bi rekel, sprejema, je že drugačen neki, bi rekel, in ta koncept njihov je že malo drugačen. Tis, kar pa, s čemer se pa jaz zelo velikrat ukvarjam, je pa to, da je seveda zdaj Slovenci, ki v Avstriji delajo, pa pišejo, ta literatura že pride k nam, te, ki v Italiji piše tudi, da bi si pa veliko več želo stika med, se pravi, da bi ta literatura, ki nastaja zlasti v Argentini, da bi več prišla ali pa prihajala v Slovenijo. Zdaj, to so pa ene stvari obratne, se pravi, ne se, da se slovensko od tukaj voziti, ampak da tiste prihaja sem, ne zdaj samo Zorko Simšič, pa ne, skratka, te klasiki, ki so tudi zdaj iz Argentine klasiki, ampak ta sodobna od, bi rekel, teh mlajših, že to ne rode je srednja generacija, ampak kakšnih teh prav mladih, da bi to pravzaprav v Sloveniji otroška literatura te pa je sploh ne poznam, pa se prepričam, da nastaja v Argentini. Ja, zanimivo, tega se tudi jaz želim. Jana, kaj bi sporočila slovenski skupnosti v Argentini? Imaš kakšno posebno sporočilo za njih? Naj berajo slovenske knjige oziroma tiste prevode, če ste se že toliko potrudili, da ste jih naredili. Drugače pa ne, se mi zdi krasno, tako eno super izhodišče, da si ti lahko, da si v obeh kulturah, da imaš, to se mi zdi tako, kot če bi imel dvakrat rojsen dan, imaš eno kulturo in imaš drugo kulturo in z obeh kultur lahko črpaš in to se mi zdi eno tako krasno bogatstvo. Ja, zagotovo.
Tako da upam, da kdaj obiščeva, ne, Peter in ostali avtori, da kdaj tudi uživo. Jaz nikoli še nisem bila v tem filmu, tako da mogoče se pa kdaj srečemo tudi uživo. Ja, res bi bilo super. Peter bi rad čekal dodal. Ja, jaz bi samo zelo na srce položil, ko vidim recimo študente moje, ki so zares dvojezični, se pravi, da sta zares slovenščina pa nemščina jezika, ki sta njihova, zares. Ne? To se mi zdi tak privilegij, to se mi zdi tak neskončen privilegij, ne? Da to ohranjati recimo zdaj v Argentini, v skupnosti tudi slovenski, da to... Mislim, to je taka dota, ki je otroci drugačni. Večje od tega po moje ne more seboj nesti od doma. Ker sta to koncepta mentalna, ki sta ločena dveh jezikov, zdaj pa še en slovanski in romanski, pa slovanski pa germanski, to tega se kasneje ne da naučiti več. Pa kako še jezike študiraš? No, z vajnima sporočiloma smo ta pogovor počasi pripeljali k koncu. Najlepša hvala obema, da sta si vzela čas in da sta z mano in s publiko delila svoje opažanja o literaturi in o vajinem delu. Jaz sem prepričana, da bosta še veliko ustvarjala in tudi, da bodo v vajnih knjigah uživali tako, se pravi, slovenski bralci, ki bodo brali v originalu, kot tudi tisti, ki bodo brali v prevodu. Obema želim lep večer še naprej in res iskrena hvala, da ste se mi pridružila. Hvala tebi, Polona, ker za povabilo in za ložbi, ker se odločila sploh knjige prevesti. Tako da srečno tudi vsem vam naprej. Hvala. Ja, hvala, Polona, hvala. In hvala vsem, ki poslušate kadarkoli, mogoče pa kdaj tudi to živo. Tako. Nasvidenje. Adijo. Adijo. Pozdravljeni na drugem delu pogovora s slovenskimi avtori in avtoricami o otroški in mladinski literaturi. Tokrat so se sestali z vsestransko ustvarjalko Klariso Jovanovič, ki deluje kot prevajalka, glasbenica, pesnica, v zadnjem času pa tudi pisateljica otroške literature. Klarisa, pozdravljeni in hvala, da ste si vzeli čas za pogovor. Ja, hvala vam. No, bova kar prešli k prvemu vprašanju. Zanima me, če ste se namirno odločili za pisanje otroških knjig ali je šlo za zelo spontano odločitev? Kako je bilo v vašem primeru? Ja, jaz bi najprej rekla, da je ponavadi so vzgibi iracionalni. Ne? Medtem, ko so odločitve, so vsaj v veliki meri, no, če ne povsem racionalna zadeva. Ne? Zdaj, jaz moram reči, da se za otroke pišem že zelo dolgo časa in ta odločitev je bila, recimo, ne, če se orientiram po vašem vprašanju, prej spontana kot namerna v smislu nekaj koristoljubja, no, če lahko tako rečem. Jaz pišem za otroke, pravzaprav že tam nekje od leta 1993, sem se pa res relativno pozno odločila za knjižne izdaje. Zdaj, ta moja ljubezen do recimo temu otroške literature, izhaja najprej iz pravljic. Pravljice so moja velika ljubezen. Pravljice so me začarale in očarale kot otroka, no, tukaj nisem edina. Potem, ko sem bila v puberteti, je ta ljubezen, kar je razumljivo, ne, bila nekoliko zadušena, odrinjena in sem jih pa ponovno odkrila že tam nekje v tretjem četrtem gimnazije in od takrat naprej me spremljajo. Seveda gre večinoma za ljudske pravljice, torej za ljudsko izročilo. Naj povem, da sem si med drugim želela študirati tudi etnologijo, pa še marsikaj drugega, ampak dan ima 24 ure. No, kakorkoli že, jaz sem že tam nekje, mislim, da v šestem letu 92-93, eno leto sodelovala s Cicibanom in prevajala, oziroma tudi priredbe dela, no, ker jaz, ko prevajam pravljice, zmeraj napišem prevedla in priredila, celo serijo nekih grških ljudskih pravljic. Potem leta 1994, bi morala preveriti, sem začela pisati za revijo Galeb, ki izhaja v Trstu in s to revijo že takrat sodelujem. Ne? Torej, kmalo bo že, ne moram verjeti, ne? Čez dve leti bo že 30-letnica, ne? To je že eno lepo število let. In v te revije je šlo ogromno stvari za otroke, mnoge so bile, bom rekla, tudi, tako bi rekla, malce didaktično oglašene. Nekaj časa sem poučevala na osnovni šoli in mi to zelo prav pride. Vsebine pa v glavnem, kot sem že rekla, povezane z izročilom, pa tudi z jezikom.
Zdaj, za prvo knjigo sem se odločila leta, torej sem pa tudi že kaj prevajala za otroke, to moram reči, ampak za prvo knjigo, ki je vsaj deloma avtorska, sem se odločila leta 2007, to je Široko morje, Beli breg, ki šla je pri Trstu, pri tej isti založbi, ki izdaja Galeb. Vse takrat je bila ista, no. No, in tu so pravljice Sredozemlja, s tem, da sem pač eno malo tako zelo obširno, sem v bistvu sama neke motive povezala in potem tudi marsikaj pisala, tako da, ne. Potem druga je bila, ki je šla pri Lepi besedi leta 2010, to je 12 mesecev, to je knjiga, ki je nastala po naročilu, moram reči, nobenih predsotkov. Ni bila pa, bom rekla, tale Nikolaj, ne, ta zadnja, ki je šla pri Malincu, ki je zdaj najbolj aktualna, ja, ta je veliko bolj, bom rekla, veliko ambiciozna zastavljena, če lahko tako rečem. Ne. No, torej, teh 12 mesecev je bilo pač, tu sem napisala po naročilu, pač 12, 4 vrstičnic pač o mesecih, a ne. Knjigo je zelo lepo ilustrirala Maja Šubic. No, to je bila druga knjiga, ta je bila pač čisto avtorska, to je bila prva in obenem prva slikanica. Ne. Potem sem dve napisala za otroke, tudi obe ste šli pri, torej v bistvu tri so šli v Trstu pri tem ZTT-ju, povezani s hrano. Ampak s hrano moram reči spet na ta način, da sem jaz povezovala, mene namreč zelo zanima zgodovina hrane, zgodovina prehranjevanja, to je spet izročilo. Ne. In jaz sem povezovala pravljice oziroma v prvi knjigi, ki je šla pred 5 leti, Dobre jece samo ponuja, tam sem povezovala hrano, ne, torej vzela sem pač nekaj pač osnovnih jedi, bi človek rekel, in živil, in sem to povezovala z jezikom, s pregovori. Ta druga, ki je šla na temo, ki je tudi povezana s hrano, tu so pa pravljice in hrana, ne, ta je pa šla skoraj istočasno z Nikolajem, sem pa zbrala take pravljice, v katerih je omenjena pač določena jed ali pa živilo in potem pač tudi dodala par receptov za popestritev. No in končno prideva k najnemu, ki je zdaj najbolj aktualen, ne, ki je šel pri založbo Malinc, s katero si moram povdariti, še želim sodelovati in upam, da bom še sodelovala. To je pa telovadec Nikolaj Prežene Tolovaja. Ne. Že naslov je zelo poveden. Ne. Tako da, to je to. No. Zdaj sem šla tako skozi, kot ste pač, ne, kot si me že pač vprašala, malo sem en prelet naredila skozi te neke skozi neko otroško produkcijo, bi lahko rekla, poudarim pa še enkrat, da pa pišem za otroke že skoraj 30 let. Super. No, zdaj, ko ste ravno že omenili Nikolaja, bi nam mogoče lahko zaupali, kakšne teme odpira ta slikanica, ki bo tudi prevedena v španščino in s tem primerna tudi za tiste poslušalce, ki ne govorijo slovensko. Ja, torej, ko sem že rekla, naslov je poveden, ne, da imamo torej opravko z nekim telovacem, ki mu je ime Nikolaj. V glavnem sta tukaj torej dva junaka, en pozitiven in negativen, ker je vendar to neka sodobna pravljica v verzih. Ne. Telovadec Nikolaj je pač en striček, pač prijeten, simpatičen, ki ves čas telovadi. Nikoli mu ni bilo dovolj vaje, ne, tako nekako se. To so tretji in četrti vers. Ne. Zakaj sem si torej moram na začetku povedati, ne, želela sem imeti pozitivnega junaka, jasno, in potem njegov antipol, to je pač nek negativen junaka, ne, junak, ne, nekovaj, ne. Zakaj ravno torej telovadec? Moram priznati, da predvsem zato, ker danes zelo, zelo, zelo veliko govorimo o tem, kako se je treba gibati, kako je treba migati, ne? Da imamo nekih studijov in nekih telovadnic in ne vem kaj še vse, nekih fitnessov in tako dalje in vsi pač nekaj telovadimo, pa še pa zaradi tega lockdowna lepo po slovensko. Ne? Je to gibanje še toliko bolj, ne? Bi človek rekel, aktualno. Zdaj, jaz sem sicer ene parkrat rekla tako mičkino ironično, da če bi to dali na fitness možganov, ne škodno, ne, čeprav imam zelo pozitivno mnenje tudi o miganju naših udov, ne, da ne bo nesporazuma. No, skratka, torej želela sem tako zmečkeno ironija, ampak res zmečkeno, ne, torej imeti junaka, ki telovadi, ne, ki ves čas telovadi. To je nek striček, pač, ne, simpatičen, ne, kot se izkaže prav kmalu, ne, ker se postavi v bran osebam, bi se lahko rekla, iz te nekih ranljivih skupin, ne, torej nekemu dojenčku v bistvu, ne,
čeprav se dojenček tega niti ne zaveda, da se mu je ta striček postavil v bran, potem neki tetici, ne, starejši, ki rešuje križanko v parku in potem tudi nekemu revežu, ki je edino, kar premore, edino bogatstvo, ki ga premore prt. Ne. Prt, s katerim si v nedeljah ozaljša mizo. Ne. No in pač torej, ta naš striček Nikolaj telovadi, več čas telovadi v parku, pa tudi na svojem balkonu, ne. Ampak to, kar je pa pozitivno, ne, je pa to, da je vendarle ni slep za ostale, ne. Ni slep za okolico, ne. Vidi, kaj se okrog njega dogaja. Ker nekateri, ki pridno ne, športajo, kot temu danes rečemo, pač res razmišljajo samo o svojih mišicah. Ne. Ne vsi, nekateri. Ampak jih je čisto preveč. Ne. No, naš Nikolaj je pa tako simpatičen, da sem že rekla. Ne. Na drugi strani pa ta telovaja, ne ta telovaja, ta telovaja, ne, zmikavt, tat, uporabim pač več besed, ne, da se pač malo bogatimo besedni zaklad, ki pa dela zgalo, ne, pač to ni za nek morilec, ampak malo krade, ne, tako pač zmikavt, pač jasno. In potem, ne, in tu potem poseže v to dogajanje, poseže Nikolaj. Zdaj, moram povedati, da je, kar se mi zdi zelo pomembno, ne, pravljica je odprta, konec je odprt, ne, konec je srečen, ne, je tako, torej pač tega pač vse tako zagotovim, tega zmikavta ne bo več nazaj, ne bo več ne, delal zgage, ker ga je ta naš Nikolaj prestrašil, ne, ampak dejstvo pa je, da, in to sem zasledila v nekaterih recenzijah, ne, da nekateri so maček nepotešeni, zato ker ta zmikavt ni bil konkretno kaznovan, ne. Ker po novih pravljicah, ne, te negativce, ne, doseže taka, tudi včasih precej huda kazen, ne. No, recimo, da sem se tukaj hotela izogniti nekim, bom rekla, takim zelo drastičnim prijemom, ne. Meni je bilo dovolj, da pozitivni junak nažene tega zmikavta, a ne, in da tega zmikavta ne bo več nazaj, ne, tako. Je pa konec res dokaj odprt, veliko bolj, kot je recimo značilno za te neke klasične ljudske pravice. No, to je bilo tudi meni osebno v tej slikanici zelo všeč. In seveda, tako kot pri Nikolaju, je v otroški literaturi polno prenesenih pomenov, izmišljenih besed, besednih iger. Kaj pa se z njimi dogaja v prevodu? Vi ste, tako kot sem že omenila v uvodu, tudi prevajalka, tako da dobro poznate tudi to področje. Bi lahko morda izpostavili kakšen konkreten primer jezikovne zagate, s katero so se soočali vaši prevajalci oziroma morda se tudi vi kot prevajalka soočate s podobnimi? Ja, glede svojih prevajalcev, zdaj, jaz sem imela pač priložnost kontaktirati s prevajalci, ki so prevajali neke moje verze za odrasle. A ne? Zdaj, tukaj nisem imela priložnosti kontaktirati oziroma tale Nikolaj je preveden v španščino, ne? Ampak jaz tega prevoda še nisem videla. Vem, da je tukaj pač verjetno je vse neko osnovo prevedla Barbara, predvidevam. In zdaj, jaz z Barbara se nisem pogovarjala o teh nekih ker vidi, da so se z Barbara že toliko pogovarjali z urednico, no, da bo jasno, ljudem, ki bodo to poslušali, ne, so se že toliko pogovarjali o tem besedilu, ne, da je Barbari tukaj bilo vse jasno. Ne. Zdaj, tisti, ki je potem še to, ker je potem tu še nekdo, ne bom se zaupala reči imena, mislim, da se ne bi zmotila, ne, mislim, da je nek pomemben španski pesnik, je to potem še... Ne, Juan Cruz Igarabija, če se ne motim, ja. Se sliši na Polona? Ja, se sliši vas. Bodo že oni potem to uredili. Tako, ja. No, torej jaz glede teh zagat, prav konkretno pri tej svoji pravljici, pri Nikolaju, ne vem pač, ker s tem nisem bila soočena, predvidevam, ne, da bo ali da je bil malo večji zalogaj svojči. Ne? To je pač moja beseda, ne, na mesto selfie, se mi zdi tako posrešeno svojči, ne. Ja. Jasno, moram se sveti. Zdaj se moram pa tako, malo se moram sama pohvaliti, ne? Zato ker v skladu s tem grškim pregovorim, jaz zato veliko prevajam iz grščine, ne? Iz novogrščine, ki pravi, če ne hvališ lastne hiše, se ti podre na glavo in te pokoplje pod sabo. Ja, ja. To je druga mentaliteta kot tista, lastna hvala cena mala, ne?
No, pa pustiva. Tako da predvidevam, da tu bo treba najti neko rešitev. Potem pa, ne vem, potem zdaj, glede ostalih zadev, mislim, da ne bi smelo biti v tem tekstu nekega večjega problema. Zdaj, pri rimah je seveda druga stvar, ker ta tekst je deloma riman, ne baš čas, ampak tukaj pa jaz verjamem, da nekdo, ki ima izkušnje in občutek za jezik, da najde neke ustreznice, ne na še zlasti, ne, pa tudi leposlovje ne prevajamo dobesedno. Tako da tu gre za to, da pač, jaz pač mislim, da mora pač prevajalec, če ima kak problem, se pač posvetovati z avtorjem, če je ta še živ, seveda, ne. Potem se pa potem mora tudi seveda jasno pač malo orientirati pač po svoji lastni, njegovo lastno znanje, iznajdljivost, posluh za jezik, vse to je zelo pomembno in tega se ne da predpisati. Vsa ta kombinacija, ja. Po drugi strani pa se mi zdi, da ilustracije govorijo en univerzalen jezik, ki ga ni potrebno prevajati. Kakšno vlogo pripisujete ilustracijam, naprimer pri Nikolaju, ilustracijo ustvaril Štefan Turk, s katerim smo se tudi pogovarjali in nam je zaupal svoje videnje vašega besedila. Kako pa menite vi, da vplivajo ilustracije v tem besedilu na otrokovo dojemanje besedila in nasploh v otroški literaturi? Ja, ilustracija je zelo, zelo pomemben del slikanice. Zelo pomemben. Jaz bi si upala trditi, kar bo se mogoče zelo malo čudno, glede na to, da sem pač avtorica teksta, da ilustracija je ravno tako pomembna kot besedilo. Besedilo si te da prvi zagon, ker je pač neka ideja, neka zgodba. Ampak za otroka, če odmislimo zdaj neko samoljubje, neko avtorsko samoljubje ali pisateljsko. Za otroka, ki vzame to knjigo v roke, je ilustracija zelo pomembna, včasih mogoče celo še bolj kot besedilo. Tako da, seveda je pa zelo pomembno, da se avtor teksta in ilustrator ujameta. Zdaj se zgodi včasih, da če nimate nobenega stika, ker včasih se tudi to dogaja, da založba pač preprosto poiče ilustratorje in potem se niti ne pridete v stika, ne direkten stik z avtorjem, kar se mi ne zdi prav, je lahko tudi rezultat mogoče malo slabši. Mi dva s Štefanom že kar nekaj časa, 5 let po mojem, sodelujeva v Galebu, in jaz sem takrat tudi tako malo po vinki, ne moram reči, seveda, ne. Barbari rekla, da mogoče bi pa lahko Štefan to ilustriral, ker poznam njegov način in ker on pozna moj način in ker mi je zelo všeč ta njegov občutek za humor, med drugim, ne, pa občutek za konkretno, kako ujame z par potezami značaj tega Nikolaja, jaz si čudovito zamislil, jaz se ne bi mogla boljše. Tako da, ja, jaz moram reči, ja, vsekakor, je ilustracija zelo, zelo pomembna. Kako pa ilustracije dojemajo odrasli oziroma otroška besedila, kako jih vidi odraslo občinstvo, kako jih berejo? Ja, kakor kdo. Glede, najmanj, kar lahko rečem, je to, da se odrasli vrnejo v svojo otroštvo. To je najmanj, kar lahko rečem. V tisti čas, ko smo bili vsi še malo bolj spontani, ker smo si upali biti spontani, oziroma ne upali, se upravičujem, ker sploh ni bilo, ker se to nismo o tem spraševali. Pozneje se velik del te spontanosti pač poreže, zaduši, pač vse vemo, kako svet funkcionira. Ta radoživost otroška tudi veliko tega nam potem z leti priškrnejo. Tako da, ja, najprej to vrnitev otroštvo, zagotovo. Potem je podoživljanje nekih, bi lahko rekla, otroških čustev, ki smo jih nekje zamrznili, nekje globoko v sebi. Potem je tudi, tukaj dela tudi domišljija, gotovo si odrasel človek, ki zelo sproščeno bere tak tekst, dovoli tudi nek izlet domišljijski in si tudi v domišljiji dovoli, pa si reče, le, jaz bi tudi to naredil, če bi si upal, tako da, ampak seveda moram podariti tisti odrasli, ki jim ni spočasti, nažalost moram to reči, vzeti v roke, tudi kakšno mladinsko ali otroško delo. In ne samo takrat, ko imajo recimo otroke, majhne otroke pa vnuke. Ja, ravno to sem hotla dodati. Ker meni je bilo to, meni je zmeril veliko veselje, dobro literaturo, mladinsko ali otroško brat, meni je to neskončno veselje.
Vem pa je, da zelo veliko odraslih nikoli ne bi posegla po te vrsti literature, ker sem si to pač učiš preživela, to je pač samo za otroke. Ne? Tako da, ne. Pa gre v bistvu za zelo lucidno literaturo. Ne? Otroška in mladinska literatura odpira zelo pomembna vprašanja, ki se dotikajo tudi odraslih. Ja, absolutno. Ja. Kvalitetna literatura. Ne? Tako, zelo. So, je treba podariti, da je pač žal tudi v teh vodah marsikaj, kar ni, kar dosega nekih standardov, bi človek rekel, ne? Te kvalitetne literature, tudi tega je žal kar nekaj. Ne? In tudi nekaj založb je takih, ki resnito malo dajo na kvalitetna besedila in ilustracije. Ne? Ja. Zdaj pa, če se naveževa na naše občinstvo, na slovensko skupnost v Argentini, ste v stiku s Slovenci po svetu, pa s tem ne mislim samo na Slovence v Argentini, ampak tudi drugod. Kakšna je po vaših opažanjih recepcija slovenske književnosti med njimi? Koliko se poudarjajo po vaših opažanjih slovenski, tako imenovani slovenski klasiki in koliko je poznavanja sodobne književnosti, mladinske, otroške, pa tudi odrasle? Ja, gledaj, jaz moram reči, da sem pa malo bolj v stiku s temi rekla, Slovenci, ne, ki živijo vse naokrog, okoli, mislim, teh naših meja Slovenije, ki tako zelo nekaj pomeni poracija, torej pa Slovenci v Avstriji, pa tudi v Italiji, ne, torej pa sem držaški Slovenci in tudi zadnjih dveh leti sem odkrila tudi nekaj teh pesnikov in pisatelji iz Benečije, ne, zelo dragoceni ljudje. Lani sem bila povabljena na festival in letos bom tudi, no, tako mimo grede. Zdaj, glede argentinskih Slovencev, moram reči, da sem nekaj časa imela stike, ki so mičkano zavrhli, pač čisto zaradi fizične distance, že 15 let živimo v Lendavi in bolj redko zaidem v tiste, kam v Ljubljano ali v tiste kraje. Oziroma, k mami v Izolo že, ampak v Ljubljani sem imela stike, no, moram povedati, nekaj časa sem sodelovala s časopisom Slovenec, ne. In tam je bilo kar nekaj teh, mislim, Pablo Fajdiga, ga moram posebej omeniti, zelo dragocen človek, sva kar nekaj časa sodelovala, to zelo intenzivno, pomagal mi tudi malo pri prevajanju slovarskih pesmi, ki so pač moj, rekla, priljubljen glasbeni repertoar. No, ampak, ko sem že rekla, tisti, ki so maček zamrli, ker pač smo fizično precej rekla, oddaljeni, ali pa tako naneslo pač, ne. Zdaj, po teh informacijah, ki jih imamo, ne, je dejstvo je, da seveda vsi ti, torej Slovenci v tujini ali diaspora, kako ne rečem, ne, konzumirajo predvsem klasike, ne, če lahko uporabim ta izraz, kar je po svoje razumljivo, ne, sodobne literature se mi zdi, da če izuzamemo spet dela, ki so prav konkretno nagrajene in pač v Sloveniji imamo toliko in toliko nagrada, ne, ki so nagrajene upravičeno, ne, da ne bo nesporazuma. Ampak vemo pa tudi, da pač, jaz sem že milijonkrat rekla, da 99% tisti, ki dobivajo nagrade, jih upravičeno dobijo. Še zmeraj pa ostane ogromno take, ki bi jih lahko dobili, pa jih nikoli ne bodo dobili. Ne? Tako da, no, torej to sitno rešeto je, ne? V glavnem klasika pa nagrajeni avtori. Sveda gre pa, je pa se tehnica krepko nagiba v prid klasikom, kar je spet po svoje razumljivo, ne? Ker je pač tudi so vsi to in rešeto, kot jaz rečem, ki je preživelo recimo toliko in toliko desetletij, ne mara celo stoletij. Ne. Je pa po svoji seveda škoda, ker je vendarle utrip, ne, utrip, bom rekla, Slovencev. Ne, v tem trenutku ga človek veliko bolj živo občuti, če bere sodobne avtorje, kot pa če ostane samo, ne vem, pri klasiki, ki jih ne bom zdaj naštevala, ker obe veva, koga imam v mislih. Ne. Recimo, če smo pri mladinski literaturi, Milčinski je krasen, ne? Fran Milčinski je fantastičen, ne? Ampak, ok, v današnjih stiskah, današnjih otroka, ne? Vendar le kaj več povejo drugi avtori, ne? Zdaj, če bom naštevala, bom koga spustila, pa bom koma dodila krivico. Bolj se da ostali. Pri klasikih je lahko, ker so že pokojni, ne? Tako da, ja, no, ja, žal bi... Če bi nakratko odgovorila, bi rekla, da žal premalo poznajo sodobne, ne, avtorje. Kar je pa spet sklop okoliščin, ne bi rekla, da so kar, da je kdo kar kriv, ne. Da je tako. Ja, zagotovo, zagotovo. Ja. No, bi želeli še kaj sporočiti iz slovenske skupnosti v Argentini, bi jim želeli prinesti kakšno misel? Ja, jaz bi tako rekla, ne, saj ne bom zelo izvirna v tem, kar bom zdaj povedala, ampak tako mogoče bi rekla dve, tri stvari, recimo. Ena stvar je ta, da se mi zdi v redu, da se ohranja ta stik z neko
domovino, zdaj že niti verjetno več ne starih staršev, ampak mogoče zelo prav staršev, ne? Ker mislim, da je vsak stik z koreninami, ne, pa bodi si po očetovi ali materini strani, da nas prizemlji, kot jaz rada rečem, ne? Ker v tem trenutku vse splošne globalizacije postajamo nekako brezkoreninski, se mi zdi, da včasih kar preveč lebdimo, ne? In se mi zdi, ja, da nas ta nek spomin, ne, prizemlji, kar se mi zdi dobro, ne? Potem bi rekla, da je lepo, seveda, če se čim bolj spoznajo, čim pobliže slovenščino, ne? Vem, da je težko, ko si pač obkrožen z govorci, ki govorijo druge jezike, predvsem špansko, ne? Zdaj, težko gojiti neko, rekla, zdaj, pač slovenščino, pač tisem, na najvišji ravni, no? Ampak da je lepo, da se z njo čim bolje seznanijo, ker spet to poglablja nek občutek pripadnosti, ne? Ki ni slab, po mojem, no, ker zdaj ne govorimo o politiki, govorimo o, ne, o koreninah. In potem, potem bi rekla še nekaj, tako, preprosto povedano. Več jezikov znaš, več veljaš, so rekli svoj čas, in to še zmeraj velja. In španščina je jezik, ki zelo daleč nese, ne? Slovenščina pa je ena taka eksotika, recimo danes, ravno zaradi globalizacije, po drugi strani, iščemo eksotiko, ne? Zdaj pa, če slovenščina je eksotika, ne me kokla vrca, ne? Torej, slovenščina je taka eksotika, da ni za povedati, ne? Poleg tega je to strašno lep jezik, ne? Res je lep jezik. Jezik je ohranil zelo veliko arhaičnega. Kdorkoli se ukvarja slovanskim jeziki, ve, da je slovenščina ohranila presenetljivo veliko arhaičnih oblika, ne? Tako da lahko tudi s pomočjo slovenščine se vrnemo zelo, zelo daleč nazaj, v neke pračase, ne? Celo neke besede smo v slovenščini presenetljivo ohranili, ki so tako rekoč skoraj enako zvenijo v sanskrtu, na primer, ne? Torej zvenijo, če lahko rečem tako, ker je to pač mrtev jezik, ampak ne, po tistih, bom rekla, rekonstrukcijah. Ne. Tako da jaz mislim, da je kar veliko razlogov, da ne, dragi Slovenci iz Argentine, nikar ne pozabite, da smo tukaj, ne? Ja, mislim, da se zelo trudijo, da ohranijo to stik, in jaz tudi upam, da bomo lahko čim prej potovali, oziroma da bo olajšana ta v bistvu cela pot, pa vse te komplikacije, ki vemo, da so zdaj prišle s pandemijo. No, najlepša hvala za to sporočilo, pa za vse prodorne misli in temeljito pogled v vaše doživljanje otroške in mladinske literature, tako iz prevajalskega, kot tudi iz pisateljskega vidika. Jaz vam želim, da bi bili še naprej tako uspešni in ustvarjalni na vseh področjih, na katerih delujemo, seveda pa se veselimo tudi vaših novih del na področju otroške in mladinske književnosti. Še enkrat najlepša hvala. Ja, hvala tudi tebi, tudi vam, vsem, in lepo zdrav Argentino, ne? In upam, da se kaj vidim, še ne letos, drugo leto, ne? Tako, tako. Ja. Hvala, nasvidenje. Hvala, Elio.